zdaj smo vsi tukaj, čeprav smo izmenjeni, smo mi sami, ker imamo še eno drugo temo, ampak dajmo še vedeti to, kar je aktualno. Ne ukvarjam s tem. Dobro, pa gremo s temi splošnimi stvarmi, tako kot ste že izvoljeni zmagali kot šef, novi šef SNC-a. Ni bilo nobene konkurence, kaj pravite na to, ste vidi, kot dober kandidat ali stranka, tako zvona tudi? No, jaz moram povedati najprej, da je treba skočiti, potem pa se reče hop. To je moje življenjski moto bil v vseh podjetjih, ker sem delal pa tudi zdaj na ministrstvo, tako bo tudi v politiki. Jaz sem se za kandidaturo za predsednika stranke SNC-ja odločil potem, ko sem na neki način se prepričal, da imam podporo izvršilnega odbora, da imam podporo vseh 10 poslancev, da imam podporo lokalnih odborov, na koncu konca, kar mi je tudi zelo pomembno, da imam podporo predsednika stranke dr. Mira Cerarja, ki me na koncu konca povabil v stranko oziroma ki me je povabil najprej na delo v politiko in brez vseh teh podpor se ne bi odločil za to, da ne na nek način po tej poti. Zdaj, z moje strani mi je čisto vseeno, zdaj, a bo kak kandidat ali ne, na nek način bi reč videl, če bi bilo več, ampak gre se za to, da bo treba pač v stranki s potencialom, ki ga imamo. Imamo potencial 10 poslancev, to vas moram spomniti, imamo potencial 4 ministrov, imamo kljub vsemu še kar neke lokalne mreže in to je vse tisto, kar nam bo omogočilo, da bomo tudi percepcijo SNC-ja v slovenski javnosti spremenili in to mislimo tudi na nek način delati. Vendar pa se jaz v tem trenutku ne bom ukvarjal s tem, najprej moramo imeti kongres, če bomo prišli do tega, da bom jaz vodil stranko, bom pač delal po tem, kar bom na kongresu predstavil. V tem trenutku pa sem v kontaktu z lokalnimi odbori in pred kongresom bom obiskal vse in predstavil korake, s katerimi mislim delati naprej v SNC. Kako boste po aferi Kralj, recimo sami, kot recimo šef SNC jutri krotil take zgodbe o političnem kadrovanju, kot je Dragan Matić za novega šefa okoljskih inšpekcije, pa pred pol leta Lidija Kozlovič Liljana za šefico Arsa. To so nenavadne zadeve, zdaj v perspektivi afere Kralj toliko bolj aktualne. Glejte, mi mislimo biti, smo in bomo stabilni član te koalicije. Naredili bomo vse, da bo ta vlada svoj mandat oddelala do konca, zato ker želimo delati državotvorno in bomo to tudi počeli. To, kar pa vi govorite, so pač produkti, ki ste jih sprovocirali. To po meni, da nekdo, ki je v politiki, ne sme nikdar več delati dobenega dela. Ne v javnem sektorju, pa ne v privatnem sektorju. V primeru Dragana Matića gre za človeka, ki ima doktorat, gre za človeka, ki je že delal na inšpekcijah, mislim, da več kot 10 let in jaz čisto verjamem, da bo dobro delal tudi na tem področju. Vse se nihče ne rodi, tudi jaz se nisem rodil gospodarski minister, ampak sem prej delal v kmetijstvu, če hočete. Pa sem šel v živilsko predavanje v industrijo, pa so rekli, kaj bo ta kmet tam delal. Pa sem šel v turizem, pa so spet bili nezadovoljni, ker je kmet prišel v turizem. In zdaj sem na gospodarskem ministrstvu. Po tej logiki potem bi se moral roditi za neko funkcijo. Jaz verjamem, da gre v obeh primerih za dva kvalificirana sodelavca, ki bosta znala dobro, korektno in pa strokovno delati tudi v javnem sektorju. In v tem primeru se mi ne zdi ničesar spornega, to je pač po mojem mnenju pač produkt nekoga, ki se s tem zdi. Če Nova Slovenija jutri recimo pade na mesto Levica, ne? Vi ste tudi že pred časom bili v potencialni opciji, recimo, da bi se pogovarjali z SDS-om. Bi v nekih drugih konstelacijah se vi pogovarjali s kom drugim, tako kot se bo zdaj Nova Slovenija, recimo, da pride v to vlado? Glejte, v tem trenutku vse govorimo, kaj bo, če bo. Mi, pod SNC, bomo stabilen del te vlade tudi naprej in verjamem, da bomo naredili vse, da ta vlada svoj mandat oddela do konca. Vas to skrbi, ali obstaja možnost recesije, če pride do trdega Brexita, kot zdaj kaže, če se še poglobijo konflikti med ZDA in Kitajsko? Glejte, jaz sem optimist po naravi. Najprej je naše slovensko gospodarstvo v tem trenutku popolnoma drugačno, kot je bilo na začetku leta 2008.
je dosti manj zadolženo, je razpršeno, izvozno navezano in uspešno. Mi smo na koncu konca imeli zadnjih 4-5 let stabilno in nadpoprečno evropsko gospodarsko rast in tudi v tem letu ali pa to leto bomo zaključili na tem področju. Seveda je pomembno, kakšni so trendi pri naših najbolj pomembnih partnerih. Na koncu koncu 80% vsega, kar izvozimo, prodamo v Evropsko unijo. Vendar pa je narava našega gospodarstva takega, da moram reči, da mislim, da imam temelje za naš optimizem, seveda pa je potrebno biti previden in tudi na vseh ostalih področjih pač ne iti preko črte. Jaz sem vedno zagovarjal in zagovarjam model gospodarstva, ki lahko potrošimo toliko, koliko ustvarimo in mi moramo vedno na nek način uravnoteženo delovati v celotni državi, ne samo na tem gospodarstvu. Torej, recesije ne bo? Eto, jaz nisem zdaj vedeževal, da bi to napovedoval. Imamo, po mojem mnenju, dva problema. Na enega lahko vplivamo, na enega ne, kar se tiče naše gospodarske rasti. Prvi problem, na katerega lahko vplivamo, je pomankanje delovne sile, pa lahko vam zdaj naštevam na kak način po teh štirih točkah zavodi za poslovanje, upokojenci, delovne sile za mlade, prej kot je zdaj, in pa uvoz delovne sile. Na drugi strani je pa faktor, na katerega ne moramo vplivati, so trgovinske vojne, ki pa lahko povzročijo težave. Tudi tukaj moram reči, da sem optimist, kajti nekdo, ki je pač najmočnejši, ne bo mogel vseh front obdelati in v vsakem primeru verjamem, da bo potrebno dati glave skupaj, sicer bomo vsi imeli težave, ne samo mi mali. Boste formalno korigirali ta Lahovnikov zakon o plačah, ki je postal čista farsa? Kot veste, sem se že v prejšnjem mandatu prizadeval, da se Lahovnikov zakon nadgradi. Lahovnikov zakon je bil koristen v času, ko je bil sprejet, mislim, da je bilo to leta 2010. Vmes je dal določene rezultate, ampak razmere so se od takrat do danes precej spremenile. Mi rabimo neko nadgradnjo sistema, po katerem bomo ta silna podjetja, ki so še vedno v državni lasti, lahko vodili, menedžirali na način, da jih bodo vodili najboljši menedžeri, ki pa bodo morali biti tudi ustrezno plačani. Nikoli si nisem prizadeval za ukinitev tega zakona, ampak za nadgradnjo, ki nam bo omogočala, da bomo dosegli še boljše rezultate na področju podjetij, ki so državni lasti. To bo druga razmerja, potem druga, ne vem, 205, 7, lejte, tu, 8. Tukaj gre za več zadev, če pregledate, ima sam zakon nekaj tehničnih pomanjkljivosti, na drugi strani je pa preveč usmerjen v uravnilovko, zato ker ne omogoča razlike med posameznimi sektorji. Če sam zakon za neke dejavnosti velja, morate vedeti, da imamo široko paleto različnih področij in se s tem ozkim modelom ne da povsod narediti pomembnega koraka naprej. Gre za strokovno gradnjo. In jaz si želim, da bomo imeli moči v koaliciji, da ta problem naslovimo in s tem tudi preprečimo obvode, ki pač jih posamezne inštitucije študirajo za to, da ta zakon zaobidejo. Je tudi zelo bizarno, da recimo ima predsednik vlade ali pa ministri ali pa predsednik države pravzaprav malo plača v primerjavi z direktorji državnih podjetij? Absolutno. Jaz mislim, da je tukaj potrebno nekaj narediti, ampak tukaj ni problem zdaj v tem trenutku vlada in mi ne bomo izpostavljali te naše tematike. Jaz sem že večkrat povedal, da je to vprašanje, ki ga mora korektno narediti odhajajoča vlada za naslednjo, pa kakršnakoli naslednja že bo. Edino na ta način se bo dal ta problem rešiti. Ampak bolj pomembno je, da rešimo vprašanje, ki ste mi ga naslovili, kajti pomemben del ekonomije slovenske je še vedno v državni lasti. Je rešitev privatizacija, če bo težko kadrovati recimo ljudi, ko ste prej rekli? Znano, da sem zagovornik premišljene privatizacije, da moramo to početi korak po korak na večjih področjih in zato si bomo v nadaljevanju tudi prizadevali.
bi bilo morda, gospod Počivalšek, v tej luči vam ljubše sodelovati z Novo Slovenijo, ki je bliže podobnim liberalnim idejam kot socialistično levico? Bi bila v tem morda vlada sodelovanjem Nove Slovenije za vas bolj zanimiva? Še enkrat povem, mi si bomo prizadevali, da bo ta vlada stabilna in da bo do konca oddelala svoj mandat. In v tej luči bomo državotvorno delovali tudi naprej, verjamem, da tudi po kongresu. Pa verjamete, da se z levico zadeva, da je rešljiva z teh precej na nasprotnih polih vsi koalicijski partneri proti levici pri dopolnilnem zavarovanju, ki je daleč recimo od kakšnih privatizacij? Kar se dopolnilnega zavarovanja tiče, je potrebno povedati, da so se vsi koalicijski partneri vključno z levico strinjali, da se ta zadeva ukine. Vendar je bil dogovor, če jaz kaj vem, da to naredi pristojno ministrstvo in da se to naredi do polovice naslednjega leta. In jaz mislim, da moramo pustiti pristojnemu ministrstvu, ki je najbolj kvalificirano za to, da to zgodbo pripelje do konca, da svoje naloge tudi realizira. Tukaj se ne da ničesar narediti na ultimativen način. In jaz verjamem, da bomo prišli do takega ali drugačnega dogovora, sicer bo pa potrebno najti kako drugo rešitev. Kakšno gospodarsko rast pričakujete v Sloveniji v ciljem letu 2019? Jaz pričakujem, da bomo v Sloveniji pač realizirali tiste napovedi, ki so bile, se pravi v vsakem primeru čez 3%. Ne pa dobri, dobri rezultati, ki imajo neke temelje, ki imajo neko dolgoročno. Ne pa gre za trende. Ne moramo mi zdaj ocenjevati, firma je imela 10 let tam neke rezultate, koje je eno leto dobro, koje je dobro. Mi imamo razdelan sistem gradnje tega zakona, ki ga bomo, če se bo le dalo, odprli osnovo in poslušali pripravljati skozi parlament. Veste, v prejšnjem mandatu nismo bili uspešni, smo prišli samo do predvrata vlade, niti ne na vlado. Hvala.